Pozdravljeni. Mnogi izmed vas ste verjetno zasledili, da je Toto Wolff podaljšal pogodbo za naslednje tri sezone. Poglejmo si skupaj, kaj vse se skriva v ozadju. Verjamem, da mnogi izmed vas ste že zasledili novico o podaljšanju pogodbe Totu Wolffu. Na čelu tovarniške ekipe Mercedes bo ostal še v sezonah 2024, 2025 ter 2026. Novica, ki pravzaprav ni tako presenetljiva, če poznamo dejstvo, da je Toto Wolff tudi lastnik ekipe Mercedes. A seveda do te točke bomo prišli kot običajno postopoma, kajti prvo moramo razumeti, zakaj tovarniška ekipa Mercedes se lahko imenuje tovarniška in kaj pomeni ta delež, v tem primeru Daimler-Benza, v sami ekipi. Namreč znano je, da tovarniška ekipa Mercedes nastane, ko so kupili prejšnjo ekipo Brown. A prva zanimiva lasteniška rošada se je začela, ko so pravzaprav Browna izplačali, iztisnili iz strukture. Govorimo o obdobju okrog leta 2013. Niki Lauda in Toto Wolff sta skupaj z Mercedesom imela totalno lastništvo v sami ekipi. Da se bomo bolje razumeli. Do konca sezone 2023 smo na štartnem sporedu videli tudi Alfa Romeo F1 Team, ki pa ni bila tovarniška ekipa Alfa Romeo, ker Alfa Romeo v ekipi Sauber ni imel lastništva. Ampak za takšno formulo so se odločili pri Audiju, kjer so kupili določen delež in ga bodo do sezone 2026 še povečali. Tako da takrat, ko bomo videli na štartnem razporedu ekipo Audi, jo bomo lahko upravičeno imenovali tovarniška ekipa, ker konstruktor bo imel tudi delež v sami strukturi. A če se vrnemo k Totu Wolffu in k Mercedesu. Namreč, ko so izrinili samega Browna iz strukture, je imel pokojni Niki Lauda 10%, Toto Wolff 30%, Mercedes 60%. In to ni nič takega, nič čudnega. Ampak Toto Wolff, preden je prišel v sam Mercedes, je bil tudi lastnik ekipe Williams, v kateri je začel svojo kariero v Formuli 1 in do katere je zmeraj gojil, bodimo iskreni, prijateljska čustva. In do sezone 2020 je praktično bil udeležen v lastništvu obeh struktur, kar je bilo svoje rahlo sporno, vsaj iz mojega zornega kota. A če ni motilo nobenega pri Williamsu in predvsem pri Mercedesu, kdo sem jaz, da bi lahko sodil? Dobro vemo, da po smrti Nikija Laude so njegovi dediči delež prodali nazaj Mercedesu. Ampak med sezonami 2020 in 2021 je v samo strukturo prišel nov igralec, nov subjekt. Znana britanska firma Ineos. In to smo lahko opazili tudi na samih bolidih, kajti napisi Ineos so se pojavili na samem vrhu bolida, ponavadi tudi na zadku zadnjega aerodinamičnega stabilizatorja in praktično vsi akteri so si na novo razdelili vso pogačo, vso lastništvo v ekipi. Toto Wolff je dobil malce več.
iz 30% je prišel na 1/3, torej približno 33%. Enak delež je pripadal Mercedesu in seveda o 1/3 so dobili pri Ineosu. Torej, dejstvo, da so Totu Wolfu nekako podaljšali pogodbo, ni bila samo volja že prej omenjenega avstrijskega menadžerja. Potrebno je bilo nekako prepričati še oba druga subjekta. Čeprav smo lahko videli, da marsikdaj Toto Wolf je nekako deloval utrujeno, naveličeno, ima pred seboj verjetno druge cilje, kot končati kariero kot šef ekipe Mercedes. Sam vidim, da ima nekako v mislih, da bo svojo avanturo v svetu Formule 1 nekako zaključil kot naslednik Stefana Domenicalija. Ampak za ta položaj bo treba počakati še nekaj let. In tudi zato je jasno, da ni imel druge izbire, kot da podaljša dogovor, podaljša svojo avanturo z tovarniško ekipo Mercedes, kjer ima delež, ampak dvomim, da ukolikor bi se naveličal, da ga nihče ne bi hotel izplačati. In seveda treba je tu poudariti, da Toto Wolf nima nobenih klauzul, nobenih zahtev o kakršnih kolih rezultatih v sezoni 2024, 2025 in 2026. In v današnjem svetu Formule 1 se tudi ne znam zamisliti, kdo bi lahko Tota Wolfa tako od danes do jutri kar naenkrat nadomestil. Govorimo, da Toto Wolf ali vam je simpatičen ali antipatičen, je eden izmed najbolj uspešnih menadžerjev v celotni Formuli 1 v turbohibridni dobi zagotovo in pravzaprav ima svojo politično težo, ima svojo karizmo, ima svoj političen vpliv. Seveda vidim njegovega naslednika, naprimer v Jamesu Ellisonu, ampak potrebno bo najprej narediti določene korake naprej, doseči rezultate in nekako Ellisona staviti v to vlogo. Ampak, kot ste razumeli, za to imajo na voljo še 3 sezone. A ta novica, da so samemu Totu Wolfu podaljšali dogovor za 3 sezone, ima nekaj implikacij. Prvič, videli smo, da Toto Wolf zadev ni avtomatsko podaljšal samim seboj. Ima še 2 partnerja, ki imata enako moč, enako glasovalno pravico in zadeva ni bila tako samo po sebi umevna. Druga točka, čeprav Toto Wolf nima, pa je zapisanih nekih pogojev, menim, da je sam dovolj samokritičen in dovolj ambiciozen, da pravzaprav si bo zopet želel priti na vrh. In seveda govorim o naslovih tako med vozniki kot med konstruktori. In tretjič, tudi Toto Wolf po teh 3 sezonah bo po mojem videnju resno začel razmišljati, ali bo še nadaljeval v svetu Formule 1 ali ne. Bodimo iskreni, sezona, ki se začenja konec februarja, začetek marca, bo trajala do decembra. Torej, Toto Wolf bo okrog po svetu praktično 10 mesecev od 12. Kar je izjemno naporno, izjemno težko in verjetno se je začel spraševati tudi sam, zakaj denarja ima dovolj, dosegel je tudi enkratne rezultate in potrebno je imeti pravo motivacijo, da se to lahko nadaljuje. A o tem se bomo seveda pogovarjali v prihodnosti. Za enkrat toliko o ozadju in seveda komentarju te novice. Hvala za vašo pozornost. Nasvidenje.